Zaradi obsežnih padavin, ki so eksponentno povišali gladino in pretok rek, smo bili pred natanko letom dni priča katastrofalnim poplavam, ki so s seboj poleg cest odnašale in uničevale tudi bivalne prostore. V občini Ljubno so se s popoplavnimi sanacijami soočali dalj časa, veliko škodo pa je utrpel tudi lastnik športnega centra in gostišča Prodnik. Gostišča imamo dela 31 let. Še pred tem smo se pa s kajakaštvo začeli ukvarjati in ravno kajakaštvo nas je pripeljala do tega. V začetku je bilo kaj pa vem, malo gostov, ampak smo ustrajali, po 3-4 letih je pa to prava norišnica gratala in naše goste niso imeli ne veceje, ne tušu, nekje za pojest, nekje za popit in mi smo bili prisiljeni jeti v gostišče. Z leti se poslopje širilo, gostišču so se pridružile sejne dvorane, spa, vinska klet, sobe in park. Privabljanje turistov ni povzročalo težav, saj je gostišče Prodnik kaj kmalu zaslovelo po svoji samooskrbi, sami namreč pridelujejo zelenjavo, mesne in mlečne izdelke. Temo smo naredili naslednjih 10 let, smo naredili še ne 2 hiške, za vsake hiške 4 luksuzne apartmaje. Lansko leto smo pa tudi kemp odprli, ampak kome smo ga odprli, 25. junija smo ga odprli in mesec pozneje pa te poplave in se je moglo zapreti, ker je bila dolina zaprta. Jurjevec dodaja, da se spominja poplav 90-ih, ki so ga vzpodbudile, da celotno gradnjo prilagodi poplavni varnosti, toda lanskega avgusta to ni zadostovalo. Spominja se glasnega bobnenja, na to pa obilnega deževja, zaradi katerega so z družino pričeli prazniti kleti. Naenkrat je tudi nas v kleti zalilo, kome smo ven spali, pa smo pa, bi rekel, nemočno gledali. To je bilo po noči, proh jutrek je že bil kar vrni, ja, delo se je dan, nam je čovnarno odneslo, to je bilo par sekund, je ni bilo in takrat sem rekel, evo, da je šla čovnarna, bežimo z gostilne ven. Velik delež trdega dela je dobesedno splaval po vodi. Hlevi z živino so bili zasuti s kar 4 metri proda, recepcija za sprejem gostov, ki je vsebovala peč na biomaso in aparature za predelovanje mesa, pa je bila poplavljena in zasuta s peskom. Ker je bilo to, vse se sploh nismo zavedli, kaj je. Nismo se zavedli, lejte, bil je šok. Ko so družina Jurjevec in zaposleni že mislili, da bodo za sanacijo poplavne škode potrebna leta, pa je posijala luč na koncu tunela. V gostišču so prišli ljudje iz vse povsod in pomagali s prvotno fazo. Nas je ohranila, ki so nepričakovani, kdo je klico, kdo je sploh ni klico, narod je kar prihajal. Vse začeli, da se je začelo pucati, da mogo sam to pucati, to bi trajalo par let. Lejte, dele eno leto minilo, pa še je ogromno zapucati. Še nismo s tem očiščanjem prišli na zeleno vejo. Nekaj sproti pucamo, nekaj še ostaja, ki ne moramo. Ne da se vse naenkrat narediti. Veselje pa ni trajalo dolgo. Vlada, ki je bila izvoljena strani nič krivih ljudi pod lažno pretvezo boljšega jutri, kljub sočustvovanju in obljubam odškodnine, ni storila ničesar. Še več, gostišče del obvodi samo ne sme izvajati, pomoči pa ni od nikoder. 11 mesecev čakamo, da bi se tle začelo obnavljati, ker se ne obnavlja. Ponekod se lepo obnavlja, tle ne. Glavna cesta za Logarsko dolino je zaprta, je semafor. Cele noč je nemir, avti ruši, mi zravno imamo hišo, zravno spimo. Ni dobro, ni to za goste, ni dobro za ničesar. Celotna poplavna škoda je bila ocenjena na 1,5 milijona evrov, od tega naj bi od države prejeli le 10% osnovnih sredstev. Prav tako je bila zavrnjena prošnja za subvencijo peči na biomaso, češ da namembnost ne ustreza. Glejte, mi bi pričakovali neko konkretno pomoč, obljubljeno je. Jaz sem mu dal za osnovne sredstve, tistih 10% se je dobilo, dal sem takoj med prvimi, tako sem tudi dobil zagotovljeno in da bom v prvi rundi dobil za osnovne sredstve izplačeno iz Ministrstva za gospodarstvo. Se nekdaj pa bo to se rekli maj-juni je minil. Pozabiti pa ne smemo, da ocena škode zajemale materialno škodo in nedobička, ki bi ga prejeli od turistov. Jurjevec še dodaja, da vse, kar si trenutno želi, pomoč in dodaten razpis za sredstva.